Lepo pozdravljeni. Mislim, da stroka ima veliko znanja in izkušenj, ki jih prenaša v prakso, vendar pa so mogoče pridelovalci z polnim entuzijazmom, včasih malo zaustavljeni zaradi številnih papirjev, ki jih morajo izpolnjevati in mogoče jih malo potem zapostavi na njihovi poti, če bi želeli ne vem kakšne stopnje pridelave več. Potem je pomembno tudi, da je še vedno zelo, mislim, da velik problem, kako prodati tisto, kar pridelajo ljudje. Pridelovalci se zelo trudijo najti informacije, se izobražujejo, kako pridelati. Žal pa potem zmanjka mogoče na tisti stopnji potem, kako to prodati, ker to niso zobne ščetke, ne, da jih pač imaš na zalogi in potem, ko bo nekdo se